Kaj je? Andy? Ej. Kako? Ne vem. Andy? Verjetno ima alergijsko reakcijo. Andy? Kje je? Kje ima EpiPen? Kot veš, je Andy včeraj doživela alergijsko reakcijo. Zdaj ne krivim te za to, ampak če mogoče kaj veš o tem, mi prosim povej, ker mi bo šla s tem zelo veliko pomagal. Ne glede na vse, ti moram postaviti nekaj vprašanj. Torej, Dan, si vedel za alergijo? Ja, povedala mi je. Bela čokolada je čokolada. Pa kaj s tabo, itak da ni? Ja, pa je. Ne, ni, bela čokolada smo knjiga kakala. Okej, no, primer je. Boš? A si ti pozabil, da sem rekel še naročila, ali kaj? A ja. No, bo pa več zame. Ja. Torej, Adam, a veš, zakaj sem te poklicala? Ne vem, nija pojma. Zato, ko me imate na piki, čist vedno krivite mene. Zakaj pa misliš tako? Če naj bi delal takih stvari, te naj bi krivil. Adam, ni nami dolje zbice. A mene pa tako je, vidite. Kaj pa Andy, ona lahko dela kar hoče. Andy, sedi. Ja, jaz sedi. Učenj, sedi stvari na mizo. Povedali so mi, da si bila ti tista, ki nisi našla EpiPena, čeprav so ga potem našli prav tam. Se ti ne zdi to malo sumljivo? Če ga pa res nisem našla, ni ga bilo. Beka, vem, da se zavedeš posledice in hočem ti verjeti, ampak vem, da sovražiš Andy zaradi tega, kar ti je storila nedolgo nazaj. Joj, boga, Beka. Revica. Pozdravljena, Eli. Prepričana sem, da nimaš nič s tem, kar se je zgodilo, ampak te moram vseeno sprašati. Razlog veš, a ne? Ja, vem, da niso bile ravno najboljše prijateljice, ampak jaz tega res nisem naredila. Ona je tako tečna, ki ni. A, poglej, navrnevice za časopis, naši dragi bralci. Pa kaj je s tabo? Daj mi mir. Razkrivi svoje skrivnosti, če ti je tako do tega. Joj smo občutljivi. Dan, vidva za Andy sta najboljša prijatelja, a ne? Mogoče veš, če se v zadnjem času komu zamerila? To, kar si naredila, Bek, je res ni prav. A pa dej, no se to ni nič tanzga. Sicer pa bila tudi sama to povedala, pa men tega ne bi bilo treba razkriti. O, ja poglejte to. Če nočeš, da Andy razkrije tvojo skrivnost, jo pa razkri sam, a ne Beka. Ti bud pa sem tih, Buter. Ampak ma prav, te skrivnosti niso tvoje. Kak bi se ti počutila, če je nekdo razkril tvoje? Aha, a zdaj pa kar z njim držiš? Ker si zdaj njegov najboljši prijatelj, ali kaj? Dobro, no, se nisem tako mislil. Ej, Elija, si kaj videla mojo športno? Ne, nisem, ne vem.